Lepo pozdravljeni veseljaki, predvsem pa ekipa TV Veseljaka, ki se je spomnila te krasne akcije zbiranja božičnih daril za socialno ogrožene otroke, ki sem si tudi sama z veseljem pridružila. In sicer bom v vrečko zapakirala darilo, ki je primerno za otroka od 5 do 10 let starosti približno. In sicer en kreativni set štempilk za domače ustvarjanje, flomastre, zabavne uganke in pobarvanke in pa eno krasno pravljico, ki jo je napisala moja prijateljica Tjaša Postotnik z naslovom Snežinka. Zelo, zelo zanimivo branje za vse otroke, tako da upam, da mu bo všeč. Pa brez sladkega ne gre, tako da tale mi je bil prikupen, Milka komplet za igračko in pa vsaj pri meni brez takšnega čokoladnega božička nikoli ne gre, tako da upam, da bo otroku všeč. Vse skupaj pa vabim, da se nam pri tej akciji pridružite in do 18. decembra dostavite svoje darilo na TV Veseljak. Pa lepe praznike vam želim. Dio.